Najprej želim izraziti iskreno hvaležnost zgodovinski stroki za njeno zanimanje za čas osamosvajanja in dobe po njem. S tem se posveča predmetu proučevanja, ki smo si ga kot narod dolgo želeli in je pred 20 leti prestopil iz sanj v resničnost. Hvala zgodovinskemu društvu odličnega imena dr. Franca Kovačiča in Mariboru za pozornost do osamosvojitve in do osamosvojiteljev. Hvala za spomin do padlih za slovensko svobodo. Če nam kot narodu z vso resnicoljubnostjo ne bo jasno, zakaj smo se odločili za osamosvojitev, kaj to pomeni in kako smo ta največji narodno-politični cilj dosegli, potem bomo imeli svojo prihodnostjo in svojo medsebojnostjo velike težave. Prepričan sem, da se brez jasne zavesti o tem tudi ne moremo dokončno osvoboditi. Jaz se bom danes v vaši družbi spraševal najprej, zakaj smo z osamosvojitvijo uspeli. Danes se zdi skoraj samoumevno, da smo uspeli. Skoraj mitično in idealizirano se govori o enotnosti, ki je takrat tudi v času med plebiscitom in proglasitvijo samostojnosti, tako rekoč tik pred napadom na Slovenijo, še nismo čutili tako, kot se jo danes predstavlja, oziroma se o njej govori. Govori se tudi, da smo imeli srečo. Tudi srečo smo imeli, gospe in gospodje, vendar sama sreča ni bila dovolj. Potrebno je bilo veliko več. Potrebno je bila vizija, program, zaupanje ljudi in podpora. Prevzem oblasti, zakonodajna in izvršna operativnost, potreben je bil tudi pogum. Jasno je, da se osamosvojitev ni zgodila iz nič, da je med nami dolgo tlelo, doma, v zamejstvu in v zdomstvu, in ne samo v preteklem stoletju. To pot smo uspeli, tak je moj odgovor, ker so dozoreli za to notranji in zunanji politični pogoji, ter tudi nosilci projekta, ki so razumeli nasmeh zgodovine. Sanje, pričakovanja, upanja, izjave o samostojni državnosti, razvoj civilne družbe, propadanje komunizma, inspiracija Združene Evrope, vse to je prispevalo k temu, da so posamezni in skupinski izrazi volje o samostojni demokratični slovenski državi prerasli v močno politično organizirano gibanje. Z osamosvojitvijo smo postavili lastno samostojno demokratično državo. Prelomili smo z nedemokratičnim totalitarnim komunističnim režimom, katerega moč se je vzpostavila s prevaro, krajo in umori med drugo svetovno vojno in po njej. Zase za Združeno Evropo smo podrli 600 km železne zavese. Osvobodili smo večino slovenskega dela Evrope. Šele to dejanje je prineslo Sloveniji resnično svobodo. To je povedalo Ustavno sodišče leta 1998. Nekje sem zapisal v zadnjem času, da so stare politične sile po samo razpustu Demosa, kar menim, ne edini, da je bila Demosova politična napaka. Torej, potem so stare politične sile sistematično začele relativizirati pomen osamosvojitve in tudi zamegljujejo zgodovinski spomin na njo s potiskanjem tega dosežka v polje političnih interesov, ki z značajem in z namenom osamosvojitvijo nimajo nič skupnega. Današnja šolska mladina, rojena v svobodni demokratični Sloveniji, v šoli težko izve jasno, zakaj šlo leta 90 in 91, kaj in zakaj se je zgodilo. V večini šol, tako bi pravili šolniki, je ta del zgodovine, tudi v gimnazijah, potisnjen v tisti čas, ko za zgodovino pred maturo zmanjka časa, tako da marsikje o teh zadevah ne slišijo prav nič. Jugoslavije v bistvu niso pokopala nova demokratična gibanja. Pokopali so jo komunisti sami, ki se po Titovi smrti niso mogli dogovoriti, kako z njo naprej. Potem, ko so se komunisti v vsem propadajočem svetu komunizma v vzhodni Evropi na široko poprijeli nacionalne ideje. Najbolj nesrečno in s tragičnimi posledicami
ne samo za Srbijo, se tega lotil Milošević. Najbolj spretno in uspešno pa so projekt renacionalizacije izvedli slovenski komunisti z Milanom Kučanom na čelu, ki se je zadnjega prvega moža totalitarne stranke prelevil v prvega demokrata oziroma predsednika demokratične Slovenije. Teritorialna obramba kot podsistem Jugoslovanske ljudske armade ni bila ustanovljena zato, da bi asistirala osamosvojitvi Slovenije. V pripravah na obrambno in vojni za Slovenijo je teritorialna obramba igrala ključno vlogo, ker je pod starim imenom spremenila svoj značaj in svoj namen. V Kočevski reki 17.12.90, en teden pred plebiscitom, stala dejansko slovenska vojska, zavezana domovinskemu in državotvornemu načelu, ne pa ideološkim ali partijskim interesom. Glede na stanje, kakršno je, in glede na nepredvidljivost bodočega razvoja, je zelo verjetno, da bomo v marsičem zopet stali sami, tako kot smo stali na dan proglasitve naše države, ko ni bilo v Ljubljani nobenih državnih delegacij ali tujih diplomatov, nekaj prijateljev iz sosednjih pokrajin. V tej krizi ne računamo na veliko solidarnost. Zase z Evropsko zvezo bomo storili največ, če bomo zvesti vrednotam pomladi dokončali tranzicijo, začenši z dosledno uveljavitvijo pravne države.